Lepo pozdravljeni v še enem povzetku koroških dogodkov, seveda kje drugje kot v oddaji aktualno. Na hitro pogledamo torej najprej, kaj se je zabeležila naša kamera, kje se smo torej bili. Z otroci sem se pogovarjala o poletnih počitnicah z direktorjem zavoda Spotur. Sem govorila o letnem kopališču, seveda v Slovengradcu. Bila tudi na seji splošne bolnišnice Slovengradec, se odzvala o otvoritvi koroškega kulturnega poletja in ne nazadnje poklepetala tudi z direktorico koroškega pokrajinskega muzeja, gospo Brigito Rajš. Ja, da so poletne počitnice zakon, so se strinjali vsi otroci 1. B razreda na 2. osnovni šoli v Slovengradcu. Kaj bodo počeli med počitnicami in seveda kako ocenjujejo svoji končani 1. razred, pa je najbolje, da vam zaupajo kar sami. Kako bi opisala 1. razred zdaj, ko se zaključuje? Meni je bilo všeč v 1. razredu, ko smo šli na športno, pa kako je bilo pa ko smo delali prilikovni, recimo, takrat, ko smo delali iz listkov živali, pa všeč mi je bilo, ko smo lahko šli na zdravoživljenjski slog. Pred nami so počitnice, morda že imaš kakšne plane, kaj boš počela med počitnicami, boš morda tudi se kaj za šolo pogledala, kaj naučila? Malo bom pisala, pa bomo šli na more, se malo se bomo nakopali, pa bomo šli še na bazen. Torej se veseliš počitnic? Ja. Super je bilo v 1. razredu, zato ker smo hodili na športno, pa še dolgi igralni odmor smo imeli. Pa najbolj všeč v 1. razredu mi je bilo, ko smo imeli likovno. No, pa v 1. razredu si se naučila tudi pisati, brati in računati, a ne? Ja. In bereš zdaj, tekoče recimo? Ja. Kaj pa računaš? Različne račune. Kaj boš pa počela med počitnicami? Šli bomo na morje, tam je ta obljubo, da bom lahko dobila fotoaparat in bom slikala, kar bo mi bilo všeč. Odlično, torej fotoaparat boš dobila za neko presenečenje, ker se je odlično končala 1. razred, ali kako? Ja. Super, čestitam. Se že veseliš 2. razreda? Ja. Imela boš enako učiteljico? Ja. Pa sta ti bili všeč učiteljici? Ja. Hudi? Ne glih. Kako bi pa ti opisal 1. razred? Fajn je med igranjem odmorom, ker se veliko igramo, pa zaradi tega, ker se veliko da učimo v 1. razredu. Pa že ima svoj najljubši predmet? Ja, likovno pa športa. Torej si likovnik in športnik. Ja. Boš med počitnicami tudi kaj risal, tudi se ukvarjal šport? Malo risal, malo, pa šel še na morje. Odlično, plavati že znaš? Ja. Super. Kaj boš še počel? Ne boš verjetno cel čas na morju, a ne? Kakšni so plani torej? Prvo bom šel na morje, potem pa bom pač bil doma, pa se malo igral. Odlično. Med počitnicami. Hvala lepa. Pa še na kak izlet bom šel. Kaj pa 2. razred? Se boš kaj pripravljal vmes? Ne. Kakšni pa so tvoji plani za med počitnicami? Da bomo s prijatelji igrali nogomet, pa da bomo šli na trampolin, pa da bomo skakali skiroje, pa da bomo šli na sladoled. Torej, po vsem naštetem si pravi športnik. Ja. Pa ti je bila športna vzgoja v 1. razredu najbolj všeč? Ja. Kateri predmet pa še? Matematika. Resno, kaj ti je bilo najbolj všeč pri matematiki? Ker smo delali številko 1. Zakaj je ravno številka 1 med vsemi številkami? Zato, ker je prva. Dobro. Kako bi opisal 1. razred? Kaj ti je bilo recimo najljubše, kaj te je pa najbolj motilo? Najljubše mi je bilo všeč, ko smo imeli igralni odmor. Najbolj motilo me pa je, ko nismo imeli šole. Aha, ko si bil doma, torej sobota pa nedelja ste te najbolj motili. Kaj si pa tako zelo pogrešal? Matematiko? Ja.
In se šolce verjetno, in se šolke. Kako bi pa ti upisal prvi razred? Se veseliš, da ga je konec ali bi še bil raj v šoli? Raj bi še bil v šole. Zakaj? Zato. Kaj ti je tako lepo v šoli? Kaj ti najbolj všeč? Športna. Kaj pa so šolci, so šolke? Tudi redo. Tudi redo. Si se s kom pretirano skregal ali imaš kakšne dobre prijatelje? Sem se skregal. Zakaj ste se skregali? Ko smo se prepirali. Ampak ste se verjetno hitro pobotali, a ne? Ja. Povej mi, kaj boš počel med počitnicami? Ste že naredili starši kakšen plan? Ja. Tretji petek že gremo na morje. Odlično. Pa kasneje? Ne vemo še. Verjetno boš veliko skakal, se kolesaril. Pa v bazenu kopal. Pa v bazenu kopal. Ja, točno v Slovengradu se vsak čas bazen odpre, a ne? Ja. Mi ga imamo doma. Aha, pa še doma ga imaš, odlično. Povej mi, se veseliš drugega razreda? Ja. Zakaj? Zato, ker bomo imeli drugi urnik. Aha, več predmetov morda? Ja. Aha. Še več znanja, še več stvari se boš naučil? Ja. Odlično. Fajn je bilo, pa najbolj všeč mi je bilo, ko smo imeli likovno, pa na folklori, pa pri pevskih. Pa matematika mi je bila všeč, pa športna. Torej, tako rekoč vse te je bilo všeč? Ja. Če bi primerjala šolo z vrtcem, kje se ti zdi lepše? V šole. Pa zakaj? Ker v šoli se lahko več naučiš, pa imaš več dejavnosti, pa spoznaš nove prijatelje, pa to. Pred nami so počitnice, že morda veš, kaj boš počela med počitnicami? Ja, šli bomo v Gardaland. Odlično, odlično. Pa kaj boš še počela? Kaj se recimo želiš početi med počitnicami? Se iti kopat v morje na Hrvaško. Kaj pa za drugi razred, se boš kaj pripravila ali ni potrebno? Ni potrebno, sem že vse naučila tam pol. No, seveda sem besedo predala tudi učiteljici, gospe Nive Skodrun, pa je seveda prisluhnimo. No, predvsem se mi trudimo, da učenci, ki pridejo z vrtca, da je njihov prihod v šolo mehak. To pomeni, da ne doživljajo preveč nekega stresa, da vznemirjenje ni negativno, ampak pozitivno. Tekom leta spodbujamo učence oziroma jih učimo ne samo te učne snovi, ampak tudi, da pridobivajo veščine in postajajo zmeraj bolj samostojni, odgovorni. Zdaj pa so pred nami počitnice in verjamem, da imajo učenci čisto druge cilje oziroma želje, kako jih bodo preživeli, kot pa recimo starši. Dogaja se, da starši si zastavijo med počitnicami dela, če kaj v zvezi šolo, želijo utrjevati branje, pripravljajo jih že z določenimi računi na področju matematike, ampak vseeno bi priporočala, da kar potekajo take aktivnosti, ne potekajo skozi igro. To pomeni, da otroke ne obremenjujemo, ker počitnice so le namenjene počitku. Torej, če že ponavljamo, ponavljamo skozi igro, mimo grede, ko smo na počitnicah, ko se kam peljemo, ko je treba zapolniti čas, se to da lepo, da otrok ne čuti to neke negativne energije, ampak res skozi igro. Prenekateri starš v pogovoru, torej ravno kot ste sami povedali, razmišljamo, ali je potrebno recimo konkretno branje, predvsem pri branju v nekem prehodu iz prvega na drugi razred, zato recimo kot napotek za vse nas starše. Priporočate torej seveda preko igre, kot ste že sami dejali, utrjevanje branja. Otroku naj bo branje ena pozitivna izkušnja. Ne predvsem starši berete otrokom, on pa se samo vključi, recimo ne veliko, ne pretiravati, ampak toliko, da je zanimivo in da otrok dobi eno povratno informacijo, nekaj prebere, vseeno pa uživa skupaj s staršem. Torej samo delček, nekaj malega. Drugače pa ne bo to res eno prijetno druženje skupaj s starši, ko v branju uživajo. Kaj bo pa učiteljica počela med počitnicami? Ja, tudi bo počivala, ampak se tudi pripravljala na naslednje leto.
Letno kopališče v Slovengradcu je že pričelo za svojo sezono in tokrat se lahko pohvalijo tudi z ogrevano vodo. Ja, se vem, sliši se kot slana šala, a vendarle drži, vemo, da lani torej voda v letnem kopališču v Slovengradcu ni bila ogrevana. Vsem tem, vseh dogodkih, vsem, kar nudijo torej v letnem kopališču, tudi v ceni ne nazadnje, sem se pogovarjala z direktorjem Spoturja, gospodom Tilenom Kluglerom. Pa mu ta namen torej tudi prisluhnimo. Tudi v letošnjem letu smo kot ponavadi odprli letno kopališče zadnji četrtek še v času šolskega pouka. V letošnjem letu smo naredili tudi nekaj posodobitev, tako kot vsako leto, da bazen res dobiva tisto končno podobo, ko mu lahko rekli, to pa je to, kar smo si želeli. No, v letošnjem letu smo posodobili sobo za reševalce in pa bar na letnem kopališču. Največja pridobitev pa je montaža teh sončnih kolektorjev, s katerimi bomo tudi letos ogrevali to bazensko vodo. Torej, bazenska voda bo letos ogrevana. Lani smo lahko slišali mogoče takšen očitek, da je voda prehladna, letos je torej voda ogrevana. Ja, v lanskem letu voda ni bila ogrevana, ker pač smo popravljali strojnico. Pretekla leta je voda sicer bila ogrevana, ampak je bilo ta sistem zelo zastarel, ogrevali smo na navaden električni bojler, kar je porabilo zelo veliko te energije in je bilo to nesmiselno in pa predrago. V letošnjem letu pa smo namestili te sončne kolektorje na streho in bomo ogrevali preko tega, kar bo tudi finančno bolj doprijemljivo in jaz verjamem, no, da bo tudi občutek v vodi temu prijetnejši. Cenovno? Tako ugodno kot lani, torej 2 evra od tega 1 evra konzumacija ali? Ja, cene ostajajo že kar nekaj let enake, tudi letos smo se odločili, da pustimo cene enake, res neko simbolično vstopnino, vstopnina 2 evra, od tega 1 evro konzumacije v našem baru. Otroci do 6 let pa imajo spremstvo staršev brezplačno vstop. Kaj torej priporočate vsem staršom, da lahko napotimo otroke v vaš bazen, torej tudi za varnost bo bržko nepreskrbljeno? Ja, bo kar nekaj spremljajočih aktivnosti na bazenu, tako da res dobrodošli predvsem vsi otroci, seveda tudi vsi ostali, mladi po srcu. Letos bo poskrbljeno tako za otroško varstvo, kot za animacije na bazenu. Animacije bodo potekale vsak ponedeljek, sredo in pa petek od 9. do 12. ure. Varstvo otrok pa bo praktično vsak dan. Ukoliko pa bo slabo vreme, da varstvo otrok ne bi moglo biti na letnem kopališču, pa bo varstvo otrok in pa animacije v Mladinskem kulturnem centru. Se pravčujem, varstvo, kaj to pomeni? Pripelješ otroka in starš lahko gre? Tako, pripelješ otroka, izvaja ga eno društvo, DŠ Šport. Pripelješ otroka do poldne, otroku se zagotovijo 3 obroki in pa praktično neko varstvo, animacija skozi celoten dopoldan, tja do 16. ure, od 7. do 16. ure. No, z ekipo sem se odzvala tudi novinarski konferenci, ki je potekala v splošni bolnišnici Slovengradec, kjer so nam novinarjem predočili torej povzetke 4. redne seje sveta splošne bolnišnice Slovengradec. Poleg ocen poslovanja in sicer za obdobje januar-april smo bili seznanjeni tudi o poteku projekta rekonstrukcija in novogradnja v splošni bolnišnici in o poteku projekta urgentni center. No, dotaknili pa smo se tudi pregleda čakalni dob, seveda v splošni bolnišnici v Slovengradcu. Pa si poglejmo torej nekaj utrinkov. Poslovodstvo ocenjuje oziroma finančna služba, da bo tudi v prihodnje težko obvladljiva. Zakaj? Predvsem zato, ker se je nekoliko znižala cena zdravstvenih storitev v kalkulativnih elementih s strani ZZZS-ja in pa zato, ker nam je ministrstvo za zdravje naložilo, da moramo privarčevati 670 000 evrov, ki jih bomo izplačali za odpravo tretje četrtine plačnih nesorazmerij. Sicer pa je bilo poslovanje bolnišnice v prvih 4 mesecih kakšno? Kar se tiče realizacije delovnega programa, smo realizirali ves delovni program, celo nekoliko presegli na področju akutne bolnišnične obravnave za 0,3%, v ambulanti pa za 15%, ampak zdaj prihajajo poletni meseci, ko je intenzivnost dela nekoliko manjša. Upravimo pa praktično ves dogovorjen program. Seveda, kakšen natančno bo, še ne vemo, ker smo šele prejšnji teden dobili osnutek pogodbe s strani ZZZS-ja, na katerega smo pripravili
arbitražni zahtevek zaradi utemeljenih razlogov, ker pacijenti v tem območju potrebujejo več in pa tudi povprečna utež zadnjih 5 let je višja, kot nam jo plačuje ZZZS. Na katerih področjih potrebujejo več? Predvsem so to na področju žilne kirurgije, na področju operacij prekomerne debelosti in na področju predvsem kroničnih bolnikov na internem oddelku. Kakšna pa je izguba zdaj? Trenutno je izguba 366 000 evrov. To pomeni, da odhodkov je toliko več, ampak to je ocenjeno, zato ker gre samo za začasni obračun za prve 3 mesece in pa akontativno plačevanje meseca aprila po pogodbi iz leta 2013. Kaj so pa ključne točke sporazuma, ki ste ga sklenili z zdravniki? Da se je plačilo dežurstev izvede po njihovem količniku od 7 do 22 ure, po nočnem času pa so plačani po referenčnem količniku. Ta prihranek, ki ne bo dosežen, pa se privrčuje pri stroških materijala in sanitetnega materijala ter pri zdravilih. Kako pa je z investicijami v prva faza rekonstrukcije in novogradnje ter tudi načrtovana izgradnja urgentnega centra? Kar se tiče rekonstrukcije prve faze, se leta zaključuje, nekako v tednu dni bo vse končano. Seveda, kar se tiče izgradnje urgentnega centra, po zagotovilih zaposlenih na Ministrstvu za zdravje, ki skrbijo za našo investicijo, je pogodba za podpis zagoj dela v kabinetu premijerke, ki je v funkciji ministrice, tako da verjamem, da bo v naslednjem tednu podpisana in potem lahko zaključimo tudi gradbena dela za urgenco do konca meseca novembra letos. Kar pa se tiče opreme, je stvar Ministrstva za zdravje, kakšen razpis bojo objavili, kdaj, ali za več centrov, ali samo za našega, ali pa bomo morda dobili pooblastilo, da sami ta postopek izpeljemo. In oprema za objekt C2 je? Zaenkrat te informacije še nimamo s strani Ministrstva za zdravje, tako da takoj, ko bo kaj znano, vam bom sporočil. V času umika soglasja k dežurstvom zdravnikov je prišlo do odpovedi nekaterih operacij, ali so se zdaj te razmere uredile? Kar se tiče tega, so vse operativni posegi bili upravljeni, morda je še kak ambulantni pregled, kak pacient ostal, zato se mu iskreno opravičujem, ampak v naslednjih dneh bodo tudi ti pacienti pregledani. Pri rekonstrukciji, te prva faza, za urgentni center, kaj še manjka? Pri rekonstrukciji prve faze tega objekta C in C2 manjka oprema za vse te prostore, za 4 operacijske dvorane, centralni operacijski blok, prebojevalnico in pa stavbno pohištvo oddelkov. Vrednosti? Vrednost okrog 6 do 7 milijonov evrov, seveda to je projektantska ocena, zagotavljam pa, če dobimo sami pooblastila, bo ta vrednost vsaj za 20% nižja. V zadnjem času so bili na vidiku zapleti glede gradbenega dovoljenja za parkirišče. Kako je sedaj to z mestno občino Slovenj Grad? Trenutno še nimam podatkov. O tem naj bi bil sklican sestanek s strani mestne občine in Ministrstva za zdravje 3.7., vendar uradnih podatkov o tem nimam. No, v nadaljevanju pa prisluhnimo direktorici Koroškega pokrajinskega muzeja, gospe Brigiti Rajšter, s katero sva se pogovarjali o praznovanju 10-letnice delovanja Foruma slovanskih kultur. V okviru letošnjega kulturnega poletja, prav na začetku, v občini Radlje ob Dravi sodelujemo tudi Koroški pokrajinski muzej, muzej Radlje ob Dravi. Sodelujemo z prireditvijo Forum slovanskih kultur. Pravzaprav gre za nadaljevanje enih hotenj, ki so se že začela v lanskem letu, ko je občina Radlje ob Dravi podpisala skupaj s Forumom slovanskih kultur in javnim skladom za kulturno dejavnost. Za kulturne dejavnosti je podpisala pismo o nameri, da Forum slovanskih kultur, ki že letos prav te dni obeležuje 10. obletnico delovanja v Sloveniji, da začne tudi nekje delati v enem centru izven Ljubljane in so se domenili, da bo ta center v Radljah ob Dravi, kjer pa smo združili potem moči, ne samo Koroški pokrajinski muzej, muzej Radlje ob Dravi, tako tudi izpostava javnega sklada za kulturne dejavnosti, izpostava Radlje ob Dravi in tudi njihov javni zavod za šport, kulturo in mladino,
v Radljah ob Dravi skupaj v povezavi z občino in s Forumom slovanskih kultur smo tudi v tem v letošnjem letu pripravili prireditev, ki se bo odvijala v 19. junija v dvorcu Radlje. Gre za navezavo, tako si pravzaprav želimo, da preko Foruma slovanskih kultur se začnejo izmenjave umetnikov na nivoju vseh slovanskih držav, ki so povezane v ta forum. Mislim, da je to 14 slovanskih držav, ki so povezane v ta mednarodni forum. In v letošnjem letu smo sicer želeli povabiti dva umetnika, umetnika iz Poljske in Hrvaške, vendar je bilo mogoče tem času malo premalo časa in se umetniki iz Poljske niso odzvali, tako je pa že v Radljah ob Dravi prejšnji teden deloval hrvaški kipar, akademski kipar Petar Dolič in tudi ustvaril skulpturo. Gre za to, da si skozi ta forum slovanskih kultur želimo ustvariti eno zbirko del v lesu, ki bo potem v bistvu tudi imela stalni domicil v dvorcu Radlje ob Dravi in jutri bo prvič v javnosti pokazano prvo delo tega kiparja, ki je v okviru Foruma slovanskih kultur centra Radlje ob Dravi tudi nastalo. Koroški pokrajinski muzej bo v tem primeru v Radljah ob Dravi v dvorcu Radlje gostil razstavo češkega veleposlaništva, ki pa se bo predstavilo z tako potujočo razstavo o UNESCO-vih spomenikih na Slovaškem. V okviru delovanja tega foruma slovanskih kultur pa si pravzaprav občina Radlje tudi prizadeva, da bi obnovila z gostujočimi umetniki postopoma obnovila tudi en velik umetnostno zgodovinski spomenik, to je Kalvarijo nad Radljami in da se bodo pač ta dela tudi postopoma začela izvaja tudi v sodelovanju z restauratorskim centrom Slovenije. Tako da za samo prireditev bomo predstavili to umetniško delo kiparja Petra Doliča, potem tudi odprli češko razstavo o UNESCO spomenikih na Češkem in predstavili tudi umetnostno-zgodovinski spomenik Kalvarijo. Koroško kulturno poletje, ki poteka med 13. junijem in 7. septembrom, je torej doživelo svojo uradno otvoritev. No, vsekakor gre za festival, lahko povem, da traja že od leta 2005, ki je postal neporočljivi del torej kulturne ponudbe celotne Koroške. Naj povem, da bodo vsi dogodki potekali na 4 lokacijah, torej v Slovengradcu, Dravogradu, Radljah ob Dravi in na zadnje tudi na Ravnah na Koroškem. Vsi skupaj pa nam bodo ponudili kar 36 prireditev. Pa si poglejmo zdaj v tem trenutku torej to uradno otvoritev. Obiskovalke, cenjeni obiskovalci, spoštovani gostje, z državno himno smo pričeli današnjo prireditev, prvo v vrsti kulturnih večerov, ki bodo do 5. julija zaokrožili letošnje slovenjgraško poletje, že 19. po vrsti. Ker pa je pred nami tudi praznik Dan državnosti Republike Slovenije, današnjo prireditev posvečamo tudi obeležitvi dneva, ko je pred 23 leti Slovenska skupščina sprejela temeljno ustavno listino, ustavni zakon in deklaracijo o neodvisnosti Republike Slovenije.
Slavnostnemu nagovoru vabim župana mestne občine Slovengradec, gospoda Andreja Časa. Dobar večer, spoštovani. Le nekaj ur nas loči od poletnega sončevega obrata, najdaljšega dneva v leto. Po starem ljudskem izročilu pa je to 24. junija Kresovo ali Kres. Kresni dan je edinstveni praznik. Bogatstvo njegovih šek in obrednih dejanj, kolikor jih poznamo, nam kakor prerez zemljske plasti razodeva posamezne dobe človekovega razvoja. Spoznanje, da je sonce doseglo vrh svoje navidezne nebesne poti in da dan začenja spet pojemati, je človeka vsako leto znova navdalo s tesnovo, strahom za obstoj. V svojem preprostem mišljenju je menil, da lahko z ognjem sonco ohrani moč. Magična moč ognja pa naj ne bi pomagala le soncu. Deležen jo je hotel biti tudi človek in tako še danes prižigamo kresove. Slovenci v teh dneh praznujemo še drug prav poseben praznik. Kot spomin na uresničitev stoletnega sna naših prednikov, praznujemo na dan, ko po kresni noči sonce spet zide na obzorju, rojstvo države ali dan državnosti. V veliko veseljem čas mi je, da lahko spregovorim prav na prireditve v čast naše države. Med vsakdanjimi upravki in zahtevnimi preizkušnjami, pred katere nas postavlja življenje, se sicer njegovega pomena vedno ne zavedamo v celoti. A vendar moramo biti ponosni na to, da smo si konec 80-ih let prejšnjega stoletja z veliko mero enotnosti odločno potrli pot v samostojno državo. Slovenci in Slovenke, državljani Slovenije, smo izbrali pot k skupnemu cilju v skupnost, ki je lahko utemeljena le na spoštovanju človekovih pravic in svoboščin, in to skupnost smo želeli uresničiti le v suvereni državi slovenskega naroda. 25. junija 1991 nam je uspelo izkoristiti zgodovinsko priložnost. Priložnost, ki ne omogoča popravnih izpitov. Zmogli smo dovolj moči, enotnosti in odločnosti za prelomni zgodovinski korak v svobodo in samostojnost. Sodaje pa še glasovanju za direktorski stolček Centra za socialno delo v Slovengradcu. No, po skoraj leto dni zapletov, povezani z afero favoriziranja enega od kandidatov, šlo je konkretno za Jurija Šumečnika, so člani sveta zavoda tajno izglasovali novega direktorja oziroma direktorico Centra za socialno delo v Slovengradcu. No, zakaj pravzaprav nismo izvedeli še danes, torej kdo je novi direktor oziroma direktorica, pa nam bo zaupal predsednik sveta zavoda Centra za socialno delo, gospod Boris Balant, pa mu prisluhnimo. Torej, pravkar ste zaključili z glasovanjem, 7 članov sveta zavoda je torej glasovalo za novega direktorja oziroma direktorico Centra za socialno delo. Kaj mi lahko povete 10 sekund po glasovanju? Ja, pravzaprav nas je bilo prisotni na sami seji 6 članov sveta.
skladu z akti smo upravili, smo bili sklepčni, upravili smo glasovanje o izboru kandidata oziroma kandidatke za vodjo zavoda in člani sveta smo s 4 glasovi za izbrali vodjo zavoda. Zdaj, sami veste, da je postopek še ni končan do imenovanja vodje zavoda. Potrebovali bomo še mnenje lokalne skupnosti, ki sicer za samo odločitev o imenovanju ni obvezujoča za svet zavoda, obvezujoče pa je pozitivno soglasje ministrstva. Torej, naši sklepi na zaključku seje so šli v smer, da kandidate skladu z razpisom obvestimo o izboru in da pošljemo našo odločitev v mnenje lokalne skupnosti in v soglasje na ministrstvo. 5 kandidatov, vendarle me zanima, je postal direktor Juri Šumečnik ali morda kdo od ostalih 4? Poglejte, v konkretnih imenih in priimkih razumljivo vam danes ne morem govoriti, bomo pa vse detaljno lahko obrazložili, ko bo prišlo do samega imenovanja, če do tega pride. Lahko se še pri tem postopku marsikaj zaplete, lahko se postopek še zavleče in v skrajnem primeru, če ne dobimo vseh ustreznih dovoljenj, lahko pride tudi do ponovnega razpisa. Torej, naredili smo en korak naprej, zagotovo pa ta korak ni zadnji, ki bo privedel do tega, da bo Center za socialno delo končno dobil novega vodja, oziroma direktora ali direktorica. Konkretno, kdaj bi potem nastopil ta neimenovani direktor oziroma direktorica svojo delo? Ja, zelo težko je o konkretnem datumu govoriti, jaz sem že večkrat te izjave dajal o datumih in vedno je prišlo do tega, da so se datumi zavlekli. Strašno nehvaležno je. Moja srčna želja pa je, da to storimo vsaj z mesecem septembrom, ker mislim, da skozi počitnice bi lahko pridobili vsa ustrezna soglasja, mnenja in ne nazadnje, če bodo vsa ta soglasja pozitivna, lahko s 1.9. ali pa je vsaj moja želja kot predsednika sveta, da s 1.9. opravimo imenovanje. Seveda si ne želim, da bi prišlo do ponovnega razpisa, ker potem smo pa že zopet v enem letu našega mandata sveta. Lahko računamo morda na prijave? Oziroma računate na prijave, recimo glede na izbor, da bi se kdo pretožil? Ja, zdaj, glede na izbor lahko tudi, lahko se tudi to zgodi, ampak kot rečeno, izbor niti ni končna odločitev sveta, ker pod pripisih je potrebno imenovanje. Tako da jaz računam, če že, potem na imenovanje. Seveda so pa postopki odprti in vse pravne možnosti so na strani kandidatov. Naše pa je, da jih korektno o tem obveščamo. No, lahko si mislite, da z odgovorom, katerega mi je podal gospod Boris Balan, torej predsednik sveta Zavoda Center za socialno delo, nisem bila najbolj zadovoljna. Zato sem brskala in ne nazadnje tudi izbrskala, da je 23. junija, seveda 2014, postal novi direktor Centra za socialno delo v Slovenj Gradcu, gospod Juri Šumečnik. Hvala za vašo pozornost, sledi še oddaja Obzornik, ki jo je tudi tokrat pripravila kolegica Anita Špringer, seveda iz kabelske televizije Dravograd. Ja, ostanite v senci in srečno!